Odpravili smo se na edinstveno kulinarično tržnico, ki že četrto leto zapored prinaša svežino in novosti na ljubljansko kulinarično sceno. Petki bodo od danes naprej na Pogačarjevem trgu v Ljubljani bogatejši za mešanje različnih vonjav, ki prihajajo iz številnih stojnic, kjer se pripravljajo najrazličnejše jedi. Tam najdemo prav vse, od mojstrov ulične prehrane, strokovnjakov za vino in pivo, ter turističnih kmetij in bistrojev, ki so združili moči s priznanimi šefi iz najboljših restauracij in gostiln z vseh koncev Slovenije. Lahko se odpravite na kulinarični sprehod po celem svetu, opazili pa smo, da je največje povpraševanje po jedeh iz daljnih dežel. Mnogi ponudniki so pomislili tudi na velikonočni pridih in temu primerno okrasili tudi svojo stojnico. Vemo, kaj tekom velikonočnih praznikov ne sme manjkati. Pisani pirhi so zagotovo glavni, ne smemo pa pozabiti niti na dobro vinsko kapljico. Te dni bodo mize polne, za želodec precej težke hrane, a vseeno ni dobro pretiravati. Če se vam to slučajno zgodi in se ne morete upreti skušnjavam, pa je dobro že sedaj razmisliti o povelikonočni odrešitvi. Bistvo velike noči pa seveda ni hrana in pijača, ampak to, da naredite nekaj za svojo dušo in veselje drugih, ter v miru pojeste velikonočni zajtrk s tistimi, ki jih imate najraje.